vse najboljše, Denis. Hvala lepa. Poglej, poglej, ne bo ti pošel voščen. Res težko. Se ne boljše ti kličem skupaj s prijatelji iz deponije, kot ljubkovalno praviš vojaškemu muzeju, odsluženi policijski eksponati končajo v parku vojaške zgodovine, odsluženi policisti pa na radiju. Happy birthday to you, dear Dennis. Happy birthday. On, ta srednji ti je ful podoben. Got Mills here. Just want to say happy birthday. Dennis, it's me, Christian O'Connell, just saying happy birthday. Dennis! Dennis! Dennis!